naslovom Med utopičnim socijalizmom i socijaldemokracijo, ki organizira Študentsko sociološko društvo Sociopatija. Lep pozdrav tudi sodelujočim. To so na moji levi Tibor Rutar, magister politologije ter član programskega odbora Delavsko-Pankrske univerze. Na moji skrajni levi Anej Korsika, doktorski študent filozofije na Filozofski fakulteti v Ljubljani ter član programskega odbora Delavsko-Pankrske univerze in inicijative za demokratični socializem. Ter na moji desni redni profesor dr. Rastko Pomočnik, profesor sociologije na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Zakaj utopični socializem in zakaj socialna demokracija? Skozi zgodovino delovskega gibanja je bila zmeraj zelo pomembna naloga analiza njegovih različnih struj, katerih teoretske in politične pozicije je nujno poznati, da bi lahko razumeli njihov položaj znotraj delovskega gibanja ter odnos do historičnega materializma kot znanstvenega postopka k preučevanju gibanja. Zmotnost utopičnega socializma, ki že v sedanjosti izdeluje model popolne družbe, bi lahko na primeru to, da zavrača razredni boj kot sredstvo emancipacije delovskega razreda, popolni družbi in model, ki po njihovem zgolj treba dovolj dobro predstaviti vsem ljudem, saj je v interesu vseh. Podobno reformisti družbe ne razumejo predvsem kot radikalno cepljenje razrede, skušajo preseči to, čim upravijo enostranskost historičnega materializma, tako da svojega boja ne naslavljajo stališča proletarijata, ampak za podlago jemljajo interes v navednicah, družbe kot celote. A kako, če je gibalo družbe boj med razredom, katerih interese so radikalno nasprotni? Aktualnost teme, ki jo danes naslavljamo, je velika. S krizo kapitalizma narašča potreba po močnem, organiziranem delavstvu, ki bo sposobno ponuditi izhod iz krize ter odpravo kapitalizma. Če je zametke prihajajočega delovskega gibanja v naših prostorih moč iskati tudi v nedavnih stajah po Sloveniji, potem zlahka prepoznamo današnje utopične socialiste v raznih prizadevanjih za uvedbo univerzalnega temeljnega dohodka, potem ko socialdemokratska opcija, pa ne bi pomenil, ki mu ga daje poimenovanje obstoječih parlamentarnih strank po Evropi, še zmerom krepeni po socialni državi povojnega obdobja ali pa tisti tipa skandinavskih držav, kljub temu, da se razgradnja socialne države dogaja tudi tam. Omenjena opcija tudi ne priznava možnosti odprave kapitalizma in je zato obsojena na ponavljajoče se spopadanje s cikličnimi krizami, katerih temelje pa ni pripravljeno odpraviti. Zdaj pa jaz kar dal besedo za začetek, a ne tebi, izvolite. Ja, najlepša hvala za vabilo. Jaz bom v bistvu mladen zelo lepo že v uvodu skiciral problematiko, ki jo bomo danes poskušali zagrabati. In v tem svojem referatu se bom osredotočil predvsem na problematiko socialdemokracije, konkretno v enem zelo turbulentnem zgodovinskem trenutku in sicer v času Prve svetovne vojne oziroma konkretne v času zloma druge internacionale in pa v bistvu hkrati že prenove delovskega gibanja, ki je predvsem pod vodstvom Lenina se takrat odbijala. Bom pa, vsaj upam, poskušal pokazati, kako so v bistvu takratne dileme oziroma problematike nerazrešljivo nasprotje, v katera je takratna socialdemokracija zašla, da se v bistvu tudi danes pojavljajo in kako je v bistvu takratni nujni zlom s socialdemokratsko opcijo tudi danes nek nujen zlom. Za začetek bi pa v bistvu navedel en zelo zanimiv citat, ki ga Georgi Lukač v svojih spominih navaja, iz izravnje že leta 1914, prav v samem začetku Prve svetovne vojne, takole pisal. Nemška in avstrijska vojska boste zelo verjetno porazili Ruse in to bo konec dinastije Romanovih. To je zelo dobro. Prav tako je povsem verjetno, da bo nemške in avstrijske sile porazila britanska in francoska vojska, kar bo pomenilo padec dinastije Habsburžanov in Prusov. Tudi to je odlično. A kdo nas bo branil pred zahodnimi demokracijami? Zdaj, lahko bi rekel, da kot neka svetovno zgodovinska rešitev, ki se kasneje, tri leta kasneje pojavi, je v bistvu dogodek oktobrske revolucije. Se pravi, hkrati z zgodovinskim padcem določenih srednje in vzhodnoevropskih monarhij, prvič v človeški zgodovini pride do nastanka Zveze socialističnih republik oziroma Sovjetske zveze. Zdaj, če bi kdo tako vizionarsko, kot je pač Lukač že na samem začetku Prve svetovne orisal, kako bo ta v resnici potekala, v resnici govoril o temu, da se bo iztekla v kakšno socialistično revolucijo, bi ga brško ne imeli za blazne. Prav nasprotno, položaj delovskega gibanja, delovske internacionale v času Prve svetovne vojne oziroma na njenem začetku je dal slutiti, da je možnost socialistične revolucije v resnici oddaljena bolj kot kdajkoli prej.
Tako da na tem mestu bomo poskušali izpostaviti nekaj momentov te zgodovine delovskega gibanja in socialističnih politik, tega kot rečeno enega najbolj ključnih in turbulentnih obdobij. Ob tem bomo poskušali pokazati, da je oktobrska revolucija v resnici uspela prav zaradi razkola socialno demokracijo takratnega časa oziroma tega, kar Marjan Britošek v naslovu ene izmed svojih knjig označi za revolucionarni in idejni preobrat med prvo svetovno vojno. Skratka, cilj tovrstnega izvajanja ni neka površna historiografija, ampak predvsem to, da pokažemo, kako so se v bistvu neki konkretni politični boji opisovali v nek konkreten zgodovinski trenutek, kako se ga v resnici te politični boje, ta politične razmerje v resnici tudi določali. Se pravi, poskušali bomo pokazati, da tako takrat kot danes ti politični boji v odnosu na vprašanje aktualnosti revolucije, da so absolutno ključni. Zdaj, kako je v bistvu nemška socialna demokracija tako globoko zabredla? Pred letom 1914, pred prvo svetovno vojno, je bila v resnici v mnogih pogledih v teoretskem, političnem, organizacijskem nek nosilec plamenice delovskega gibanja. Imela je okrog milijon članov, na zadnjih volitvah je dobila 4 milijone 250 tisoč glasov, kar je pomenilo, da je imela v parlamentu 110 socialističnih poslancev oziroma več kot četrtino od 397 članskega nemškega parlamenta takratnega časa. Tako da tudi za Lenina v bistvu je bila nemška socialna demokracija, pa tudi Karl Kautsky, ki je bil iznotraj nje, iznotraj druge internacionale kot nekakšen varuh takratnega ortodoksnega marksizma, je bila v bistvu nek navdih, neko vodilo, tako v teoretskem kot v organizacijskem smislu. Lenin je poleg tega, da je prevedel komunistični manifest, prevedel tudi Erfurtski program, ki je bil nekako naslednji godskega programa in ki ga je med drugim pisal tudi Karl Kautsky. Se pravi, tle gre za neko globoko identifikacijo s tovrstno politiko, teorijo in organizacijo. Ne samo Lenin, ampak tudi številni drugi socialisti takratnega časa enostavno niso mogli verjeti, ko je pač po Evropi zaokrožila novica, da je nemška socialna demokracija glasovala za vojne kredite. Vsi so bili prepričani, da je to neka fabrikacija vladajočega razreda, ampak žal se je izkazalo, da temu ni tako. Kautsky ne samo, da je pač to, ne samo, da tle pač ni bil dorasel v zgodovinskem trenutku, da se pač ni pravilno odzval, še celo več. Šel je tako daleč, da je pisal apologije tej vojni, imperialni vojni in jo opredeljeval kot obrambno vojno. Se pravi, v smislu, da ima vsak delovski razred, recimo nemški delovski razred, konkretno pravico pred obrambo, pred ruskim carizmom. Se pravi, Roza Luxemburg je v tem času zajedljivo napisala, da so tovrstni gospodje bojni klic komunističnega manifesta popačili v proletarci vseh držav, združite se v miru, v času vojne pa si porežite vrtove. V pismu, ki ga je v tem času svojemu sodelavcu na Švedskem Šljapnikovu napisal Lenin, je bil še bistveno ostrejši. Tukaj se pač vidi, kako zelo je prelomil potem s Kautskim, ki mu je vendar ljubil do neke točke še učitve. Citiram, Kautsky je licemernejši, ogabnejši in škodljivejši kot kadarkoli. Internacionalizem obstaja v tem, da delavci ene dežele streljajo na delavce druge proti pretvezo obrambe domovine. Kautsky ga sedaj sovražim in preziram bolj od vseh. Kakšno nizkotno, ceneno, samozadovoljno licemerje. Trdi, da se ni zgodilo nič, da principi niso porušeni, da ima vsak do pravico braniti svojo domovino. Konec citata. Se pravi, v tem pogledu se lepo vidi, kako je v bistvu druga internacionala v političnem, organizacijskem, teoretskem smislu popolnoma bankrotirala in bila čist nedorasla v zgodovinskem trenutku, od katerem se je znašla. In v bistvu te pozicije socialnega patriotizma, socialnega šovinizma, ki so tovrstni ljudje zagovarjali, so v bistvu tudi pokopali. No in v tem izredno težkem zgodovinskem trenutku, ko se je zdelo, da pač delovsko organiziranost na nižji točki kot kdajkoli prej, se je v bistvu Lenin mukotrpno in potrpežljivo pač lotu postavljanja temeljev za tretjo internacionalo, ki je potem kasneje, že po oktobrski revoluciji leta 1919 dejansko tudi zaživela. No, jaz bi rekel, da lahko ta njegov boj nekako na dve etapi ločimo. V prvi etapi je v bistvu čez serijo nekih intervencij, člankov, ki jih je razpošiljal po celi Evropi, organizacije različnih konferenc, je v bistvu najprej najbolj neosmiljeno držo napadu, to že opisano držo socialnega šovinizma, socialpatriotizma, se pravi vseh tistih, ki so glasovali za vojne kredite.
Ko mu je to nekako uspelo in je preko tega zbral vsaj neko ožje jedro strank, ki so se absolutno strinjale, da je to pač imperialna vojna, na kateri se pač delavci ne morejo ne na eno, ne na drugo stran postaviti, ker sta obe oziroma vse strani napačne, pa je šel še korak naprej. Takrat je pač začel agitirati oziroma razlagati, da v bistvu tudi pozicija socialnega pacifizma oziroma neke neutralnosti, da tudi ni dovolj. Da je v bistvu potrebno to imperialno vojno pretvoriti v državljansko vojno. Da je v bistvu potrebno, da je najučinkovitejša vojna proti vojni revolucija. In v bistvu retrospektivno se je pokazalo, da ko je stvar kulminirala kasneje v oktobrski revoluciji, se je pač pokazalo, da vsa ta njegova taktika, vsa ta njegova strategija, da v bistvu bila pravilna. Tako da tle, če še enkrat, se pravi, vprašanje aktualnosti revolucije, na katerem zgodovinskem trenutku dejansko lahko pride do revolucije, do tega dramatičnega prevrata, je v bistvu bilo zaleni na nenehno nek teoretičen in pa praktičen orientir v njegovem delovanju. In če spet referiramo na Lukača, v njegovem spisu, ki je posvečen, ki je bil napisan ob Leninovi smrti, Lukač pravi takole. Od tistih, ki so se strahopetno potuhnili v trenutku, ko je proletarska revolucija, ki so jo sami teoretično proglašali za aktualno, postala praktično aktualna, se je ločil po pogumu, po predanosti in po žrtvovalnosti. Od onih pa, ki so bili izmed vseh njegovih sodobnikov najboljši, polni sluten in najbolj predani stvari, se je razlikoval po teoretski jasnosti. Zdaj, če bi bili zajedljivi, bi lahko tle našli marsikakšno paralelo s sodobnostjo, ampak mogoče to za kasneje. Skratka, Leninu je bil jasen cilj, torej socialistična revolucija, zato je temu nenehno prilagajal tudi pot, torej konkretne taktike in strategije. In Leninu in bolševikom oktobrska revolucija ni uspela zaradi socialdemokracije, ampak ne obkljub njej in ob silovitem in temeljitem prelomu z njo. Če skočimo zdaj kakšnih 100 let naprej, kaj če sploh kaj nam to pove v današnjem zgodovinskem trenutku? Nekaj je jasno, da se razredni boj zaostruje bolj kot kdajkoli prej, oziroma kdajkoli prej, vsaj v zadnjih desetletjih. Vendar s tem nujnim dodatkom, da, kot je podaril Warren Buffett, v njem silovito zmaguje vladajoči razred. In medtem, ko so danes socialistične alternative praktično ni, ali pa je izrazito marginalizirana, člani različnih socialdemokratskih strank še vedno sedijo v večini evropskih parlamentov. Z vidika materialne politične prakse, naprimer proračunskih, politik je zanje še zmeraj značilen socialni šovinizem. Če so nekoč glasovali za vojaške kredite, danes glasujejo za varčevalne ukrepe. In na ta način v bistvu čist materialno spodjedajo življenjski položaj delovskega razreda, onemogočajo neko temeljitejšo solidarnost med delovci različnih dežel, v svoji končni fazi jih v bistvu s tovrstnimi varčevalnimi politikami v resnici ščuvajo drug proti drugim. V ideološkem smislu pa so današnji socialdemokrati socialni pacifisti. Recimo trenutni predsednik naše države tako prostodušno hiti zaterjevati, da naj mladi poprimajo za kakršnokoli delo, da bo le mir. Konec koncev so lahko tudi smetari. Se bo tudi sam za nekaj ur smetari, kar so svoje predvolilne kampanje. In da ne bo pomote, smetari nedvomno opravljajo družbeno neprimerno bolj koristno delo kot polno. Tudi resnejši posamezniki težijo k socialnemu pacifizmu. Janis Varoufakis, ki ga lahko cenimo zaradi številnih dragocenih pogledov v neracionalnost varčevalnih ukrepov, na koncu rešitev vendarle vidi v socialnem pacifizmu oziroma razredni pomiritvi. Po njegovem prepričanju danes ni primeren trenutek za bolj radikalne politike. Najprej je treba rehabilitirati kapitalizem, pravi, šele na to ga bomo lahko odpravili. Če sem malo ciničen, to je pozicija, ki zahteva, da nasprotnika zdaj, ki se naposled, ne samo ideološko, ampak tudi malce bolj materialno poteka, najprej vljudno okrepčamo in napojimo, ko bo spet pri svojih polnih močeh, pa ga bomo džentlmensko povabili na dokončni obračun na življenje in smrt. To vrstna pozicija, značilna tudi za vse tisti, ki govorijo o nujnosti krepitve gospodarske rasti in o vrnitvi dobrega kapitalizma, je dvakrat napačna. Najprej napačna v ekonomskem smislu. Vse v kapitalizmu še kar naprej vidi racionalen sistem, ki mu je mogoče nadeti uzda in ga uravnavati v dobro vseh. Hkrati pa je napačno v političnem smislu, saj namesto uvida v konkretne razmere ponuja abstraktno analizo in delavcem na koncu pride ga naj vendarle še nekoliko zdržijo. Razmere na terenu pa so povsem drugačne. Na njem ima namreč geslo socializem ali barbarstvo že povsem konkretno osnovo. Barbarstvo ni neka oddaljena nevarnost, ki se ji počasi bližamo. Temveč je, in to dokazujejo stranke, kot so grška zlata zavra,
že realno obstoječo dejstvo. Pri vsem skupaj pa je najpomembnejše, da se za fašizem ni potrebno posebej truditi. Celoten orkester mednarodnega kapitala, trojka, nacionalne vlade in druge organizacije vsak dan trdo delajo, da orjejo ledino za fašistično alternativo. Vsi tisti, ki govorijo o tem, da je kapitalizem najprej potrebno rehabilitirati, zato, in to je potrebno biti najsprosen, v resnici in v svoji logični izpeljavi zagovarjajo fašizem. To je način, skozi katerega se lahko kapitalizem danes v resnici rehabilitira. To je način, skozi katerega se je kapitalizem v 20. stoletju že rehabilitiral. Socialistična alternativa nima nikakršne zgodovinske nujnosti. Prav nasprotno, zgoraj naštete sile tako trdo kot za fašizem delajo proti socializmu. Vendar ne glede na vse, objektivni učinki njihovih politik tako drastično slabšajo položaj ljudi po vsem svetu, da so danes pogoji za socialistično alternativo v tem smislu boljši kot kdajkoli prej. Tudi danes se mora ta izoblikovati ne skupaj, temveč na vkljub in v jasnem razkolu socialno demokracijo. Na levici je v tem smislu potrebno vsaj dvoje. Neumorno konkretno organizacijsko delo, ki naj obnovi organske vezi med delovskim razredom in socialistično politiko, hkrati s tem pa je potrebno znotraj levih alternativ bojevati ostro ideološki boj. Tu ne gre za kakšen ultralevičarski projekt, temveč za uveljavljanje takšne, torej marksistične kritike kapitalizma, ki terja konkretno odejanje, torej socializem. Vse tiste leve politike in teorije, ki ostajajo na ravni lepodušniškega rezoliranja, pozivanja k rehabilitiranju kapitalizma in druge reakcionarne pozicije, je v tem ideološkem boju potrebno razkrinkati kot nevarne, lažne in škodljive. Tovrstni ideološki boj ni oblika sektaštva, temveč proces neogibne politične samorazjasnitve, ki je nujna in skozi katero bodo šele postavljeni pogoji za resnično močno levo fronto. Hvala. Hvala. Jaz bi se najprej samo opravičil, zelo malo časa imamo, pa jaz bi rad veliko stvari povedal, pa ene so malo tehnične, tako da bom bral, ni mi to v navadi, pa bom probal narediti čim manj monotono, ampak ja, se opravičujem. Zdaj moj prispevek bo tako malo bolj pregleden, to me je Mladen prosil, torej najprej se bom posvetil temu, kako je Marx kritiziral utopične socialiste 19. stoletja, pa bom potem probal nekako narediti analogno marksovsko kritiko današnjih utopičnih socialistov. Leta 1875 je Marx v kritiki Gotskega programa zapisal tole. Vulgarni socializem in od njega spet del demokracije je prevzel od buržoaznih ekonomistov to, da gleda na distribucijo in jo obravnava kot neodvisno od načina produkcije in predstavlja zato socializem tako, kakor da se v glavnem vrti okoli distribucije. Zdaj, če je imel Marx v 19. stoletju v mislih utopične socialiste, ko se je jezil nad takimi distribucijskimi kritikami kapitalizma in formulacijami socializma, to vlogo danes v 21. stoletju zasedajo socialdemokrati in ogromen del levice nasploh. Tudi v prispevku bom najprej pokazal, zakaj oziroma kako je bilo po Marxu, kaj je bilo po Marxu temeljna zmota utopičnih socialistov in potem tisto že omenjeno analogno marksovsko kritiko današnjih utopičnih socialistov. Zdaj, njegova kritika Proudhona in drugih utopičnih socialistov se ni končala z vedo filozofije leta 1947, takrat se je šele začela. Desetletje kasneje začne Grundrisse s poglavjem, ki je namenjeno izključno kritiki utopično-socialistične sheme tako imenovanih časovnih bonov. 21. poglavje iz teorije presežne vrednosti, ki je dolgo skoraj 100 strani, je izjemno podrobna kritika Ravenstone pa Hodgkina, to je dva rikardovska socialista. Medtem, ko vsi vemo, da je pač prvo poglavje kapitala tako eksplicitno kot implicitno nadrevanje kritike Proudhona izpred desetletja in pol nazaj. Zdaj, alternativna družba, v kateri ne bi bilo kapitalistične nepravičnosti, je bila po utopičnih socialistih, sploh po Proudhonu, družba, v kateri ekvivalent dejansko menja ekvivalent. Torej, kjer se blaga prodajo ne po svoji ceni, ampak po svoji vrednosti. S tem bi, pravi Proudhon, odpravili neenako menjavo, do katere prihaja zaradi obstoja cen, ki povzročajo razkorak med magnitudami vrednosti in cen. Zdaj, podoben predlog s podobnim učinkom je predstavil tudi njegov naslednik Alfred de Ramon, ki si je prizadeval za reformo bank in uvedbo preomenjenih časovnih bonov, pa degradacijo zlata in srebra kot privilegiranih blag, torej, da zlato in srebro ne bi bila več denar, s čimer ne bi po de Ramonu odstranili vse krize in vsa neskladja meščanske produkcije. Zapomnite si to, vsa neskladja meščanske produkcije. Zdaj, Marksov govor tema predlogoma, oziroma tem predlogom nasploh, je vsaj trojen.
Prvič, v kapitalističnem produkcijskem načinu je zaradi obstoja trga menjava blaga po vrednosti, ne pa po ceni, nemogoča zaradi tržnih principov, kot sta ponudba in povpraševanje pa tendenca po izravnavanju profitnih mer. Da blagovno gospodarstvo operira učinkovito in sploh kakorkoli, se blaga morajo prodajati po svoji ceni, ne pa po svoji vrednosti. Zdaj, utopični socialisti so hoteli odpraviti diskrepanco med ceno in vrednostjo, torej ne da bi odpravili privatno blagovno produkcijo, torej vrednostno produkcijo, ampak nujni element te vrednostne produkcije je ravno ta diskrepanca. Ne, ker v gospodarstvu, ki temelji na blagovni menjavi, informacija o družbeni potrošnji pa po ponudbi ni znana vnaprej, ampak je vzpostavljena šele v procesu menjave produktov, ko se atomizirani privatni producenti prek svojih blag za hip povežejo z vsemi ostalimi in spet postanejo družbeni producenti, ponudba in povpraševanje praktično nikoli ne sovpadata. Tako da mehanizem realokacije družbenega dela v skladu z efektivnim povpraševanjem je ravno ta razkorak med ceno in vrednostjo, ki bi ga prodajalci radi odpravili. Torej, oni bi pokvarili v bistvu kapitalizem. Se ne da deluje dobro, ampak deluje še slabše. Drugič, čeprav bi se blaga lahko prodajala po svojih vrednostih, torej družbeno potrebnem delovnem času, dajmo privzeti, da bi se lahko, bi ekonomsko izkoriščenje ostalo nespremenjeno. Spomnite se, mislim, Marks v prvem zvezku kapitala s svojim heurističnim modelom enostavne blagovne menjave pokaže njih to, da če tudi odmislimo tržne mehanizme, kot sta ponudba in povpraševanje, in privzamemo, da se blaga prodajo po svojih vrednostih, se delavci zaradi ekstrakcije presežne vrednosti sistemsko izkoriščeni. Ne bom razlagal, kako to poteka, ker sem prepričan, da vsi veste. Poanta je to, da ta Proudhonova vizija kapitalizmu alternativne, emancipatorne družbe je, kot se izkaže, lih ta ista kapitalistična družba, ki bi ona tudi pravila. V kapitalizmu se ekvivalent zamenja za ekvivalent. Ravno to je Marx hotel pokazati v prvem zvezku kapitala. Tretjič, v kapitalizmu je delo nujno posredno družbeno. To je individualno delo privatnega producenta, šteje kot družbeno, samo v povprečju, ne v vsakem posameznem primeru. Ne? Kot pravi Marx v prvem zvezku kapitala, dejanska vrednost kakega blaga ni njegova individualna, marveč je njegova družbena vrednost. To je, ne merimo je z delovnim časom, ko v vsakem posameznem primeru dejansko stane producenta, ampak s tistim delovnim časom, ki je za njegovo produkcijo družbeno potreben. Zakon vrednosti je zakon, zaradi katerega so neenaki producenti, njihovo konkretno delo se v vsakem posameznem primeru med seboj razlikuje, prisilno zreducirani v enakost. Blagovna menjava predpostavlja komenzurabilnost, brez katere produkti kvalitativno različnih konkretnih del ne morejo vzpostaviti povezave in se menjati. V kapitalističnih družbah spontana blagovna menjava nujno zahteva posredno družbenost dela in s tem redukcijo konkretnega dela na abstraktno delo. Če nekdo potrebuje 3 ure, da proizvede produkt, za proizvodno katerega družba v povprečju potrebuje samo 1 uro, bo njegovo delo, tudi če je bilo, če je trajalo enako dlje, mislim, če je bilo enako učinkovito, bo njegovo delo zreducirano na to družbeno povprečje. Čeprav je trajalo 3-krat dlje. Trg nagrajuje neučinkovitost, ne doprinos, ampak produktivnost, družbeno povprečno produktivnost, abstraktno produktivnost. Zdaj, če povzamem ta prvi del z Marksovim citatom iz prispevka kritiki politične ekonomije, mislim, da tukaj vse pač jasno nata. Blaga so neposredni produkti izoliranih, neodvisnih tipov dela, ki morajo skozi svojo odtujitev tekom individualne menjave dokazati, da so splošno družbeno delo. Z drugimi besedami, na podlagi blagovne produkcije delo postane družbeno le kot rezultat univerzalne odtujitve individualnih tipov dela. Ampak ko gre, tukaj se Marx referira na tega utopičnega socialista, oziroma Ricardovskega socialista, ampak ko gre predpostavlja, da je delovni čas vsebovan v blagu že takoj družbeni delovni čas, s tem predpostavlja, da je skupni delovni čas oziroma delovni čas neposredno asociiranih posameznikov. Marx razločuje med dvema tipama delovnega časa. Na eni strani je kapitalističen delovni čas, to je ta abstraktni, povprečni delovni čas, na drugi strani je pa komunističen čas. To je delovni čas neposredno asociiranih posameznikov, ki je veljaven v vsakem posameznem primeru. Torej, nihče ni prisilno zreduciran v enakost. Ok, Marx nadaljuje. Torej, v tem primeru je zares nemogoče, torej, če bi imel delovni čas neposredno asociiranih posameznikov, v tem primeru je zares nemogoče, da bi neko blago, naprimer zlato ali srebro, stopilo nasproti drugim blagom kot inkarnacija univerzalnega dela, kot denar. Menjalna vrednost pa ne bi postala cena, produkt ne bi postal blago in celotna podlaga buržoazne produkcije bi bila odpravljena. Ampak to ni, kar je imel Gray v misli. Po njegovem bi bila blaga proizvedena kot blaga, a ne izmenjena kot blaga. In to bo zdaj imel ene implikacije za
pomembne implikacije za to, kar bom v nadaljevanju povedal. Ok, danes sta na levici popularni predvsem dve razlagi, kapitalističnih kriz nasploh in velike recesije konkretno, za kateri lahko rečemo z Marksom, da se vrtita okoli distribucije. Prva popularna kritika obstoječega stanja identificira temeljni problem v rasti virtualnega finančnega sektorja, kjer denar ustvarja več denarja sam po sebi, na račun produktivnega sektorja, kjer asketski kapitalisti investirajo svoje trdno prigarane dobičke v oprijemljive in uporabne stvari oziroma storitve. To je teorija financializacije, vsaj ena od njenih variacij. Druga na levici zelo vplivna razlaga pa išče vzroke za kapitalistične krize ne v distribuciji bogatstva znotraj kapitalističnega razreda, torej med različnimi vrstami kapitala, finančnim pa produktivnim, ampak med dvema antagonističnima razredoma, torej med kapitalisti in delavci. To je teorija podpovprašanja, angliško under consumptionism. Zdaj, ta ideja pa kot glavni problem identificira vse večjo akumulacijo bogatstva na strani podjetij in posledično znižanje deleža delavskih dohodkov, plač in mest, ki končno povzroči sesutje efektivnega povpraševanja in s tem padec investicij in profitov, kar posledično razbije gospodarska tla pod kapitalovimi nogami in privede do posplošene krize. Zagata, s katero se pri kritičnem vrednotenju teh dveh scenarijev soočamo, je vsaj dvojna. Prvič, obe popularni ideji sta kot razlagi temeljnih vzrokov za krizo problematični, tako z ozirom na teorijo kot empirijo. Drugič, in to je nevarnejše, levico lahko, in tle poudarjam, lahko, ni pa nujno, je kar neki ljudi, ki so teoretiki financializacije, pa pod povprašanja, ki ne bojo trdili, kaj ta za kar vam zdaj jaz povedal, ampak veliko ljudi, sploh laikov, pa lahko zavedajo te teorije. Torej, lahko jih navdajata s hudo zmotnimi iluzijami, da je možno obstoječo gospodarsko, politično, pravno in tako naprej bolest odpraviti z redistribucijskimi ali pa regulativnimi ukrepi znotraj kapitalizma. Če so obdobje relativne stagnacije, ki se je začela v 70-ih let prejšnjega stoletja, pa razgradnja socialne države, ki je sledila, in pa vznik velike recesije pred 5 leti, temeljno distribucijski problemi, pa lahko sklenjamo, da bo redistribucija zadoščala za njih odpravo. Zakaj bi izsiljevali revolucijo, če ni potrebna? Če drži, da je za vse preglavice preteklih desetletij odgovorna distribucija bogatstva od dela k kapitalu, kot trdi podpovpraševanje, ali pa od produktivnega kapitala k finančnemu, kot trdi financializacija, pa rešitev na dlani. Izvoliti moramo politike, ki bojo vrnili delavstvo, kar mu gre, in s tem restaurirali efektivno povprašanje, pa nastal direktorje, ki ne bojo špekulirali, ampak bojo investirali produktivno. Ampak obstoječe krize izvorno, spet podarjam, izvorno, niso povzročili niti tako imenovani neoliberalni napad na delavstvo, niti prestrukturiranje gospodarstva iz krepkih in produktivnih ekonomij v finančne in parazitske, niti stiskanje mest, ki naj bi povzročilo kolaps efektivnega povprašanja. Velika recesija, pa tudi obdobje relativne stagnacije iz prejšnjega stoletja, ki je pripravilo teren za njo, je kriza kapitalizma per se. Je kriza kronično nizke profitabilnosti podjetij in ni rešljiva ne z regulacijo bančništva in financ, ne z uvedbo redistributivnih politik, ne z nekim ex nihilo ustvarjanjem novih delovnih mest, kot radi pravijo naši politiki. Zakaj? Zato, ker kapitalističen produkcijski način temelji na protislovni logiki, po kateri je človeško abstraktno delo edini vir vrednosti in presežne vrednosti, oziroma bolj natančno, abstraktno delo je vrednost in presežna vrednost, iz katere nastajajo profiti, obreste in rente. Obenem pa se kapitalizem lahko razvija zgolj z metodami, ki vse bolj izrivajo človeško delo iz produkcijskega procesa in ga nadomeščajo stroji. Nekot pravi Marx v Grundrisse, kapital je sam procesuirajoče protislovje, s tem, da stremi k redukciji delovnega časa na minimum, medtem ko na drugi strani delovni čas postavlja kot edino mero in vir bogatstva. Zlata doba kapitalizma, ki je trajala tam od konca 40-ih let prejšnjega stoletja pa do konca 60-ih, se je mogla slej prej končati v krizi hiperakumulacije kapitala, do kakršne pride zaradi padanja razmerja med novo nastalo vrednostjo, oziroma presežno vrednostjo in investirano vrednostjo. To je pomenilo padanje splošne profitne mere, z njo pa posledično stopnje produktivnih investicij, ki v zadnji analizi določa, koliko nove vrednosti bo nastala v prihodnem produkcijskem obdobju. Začaran krog je bil sklenjen in naslednje desetletja so lahko zgolj ali na eni strani podlegla realnosti in bila priča ogromni recesiji, ko govorimo o teh naslednjih desetletjih, mislim o desetletjih po 70-em, torej lahko bi podlegla pač realnosti in bila priča ogromni recesiji, kar se ni zgodilo, kot vemo, ali pa lahko preložila neizbežno krizo, pač kriza je nujno neizbežna, za neki desetletji v prihodnost z, in tukaj citira Marksa, z strastimi poizkusi z novimi produkcijskimi metodami, novimi investicijami kapitala, novimi postolovščinami, da bi si kapitalisti zagotovili takšen ali drugačen posebni profit, ki bi ne bil odvisen od splošnega poprečja in ki bi se dvignil na splošno poprečje.
kar pač kot danes vemo po vseh teh številnih finančnih balonih, da se je zgodilo. Kar hočem jaz povedati je, da Marx misel zelo resno, ko pravi, da je kapital umrlo delo, ki se kot vampir živi le z vsrkavanjem živega dela in živi toliko bolj, kolikor več živega dela vsrka. Ko ta vampir ne najde dovolj živega dela, dovolj novo nastale vrednosti, s katero bi se oživel, torej dvignil svojo profitno mero, začne postati vedno bolj šibak in nestabilen. In to je naša realnost od 70-ih let prejšnjega stoletja naprej. Skratka, in tukaj bom končal, protislovje obstoječe družbe gre iskrat v sferi produkcije, oziroma v produkcijskih odnosih, ki so v kapitalizmu postvareli in na podlagi katerih v vsakem primeru organsko izhaja distribucijski. Utopični socialisti in socialdemokracija, ki ne problematizirajo izvora, torej produkcijskih odnosov, ampak problematizirajo posledico, torej distribucijske odnose, iščejo protislovje in rešitev zanj na napačnem koncu. Zato, kot izpostavi Marx v Grundrisse, naivno kličejo po odstranitvi kapitalistov, a ne po odstranitvi kapitala. Ampak kapitalisti so samo pojavna forma nekega drugega bistva, ki je kapital, to je materializirani produkcijski odnos izkoriščanja, kot pravi Marx v Kapitalu. Kot kapitalist je on samo poosebnem kapitalu. Njegova duša je kapitalska duša. Kapital pa ima en sam življenjski nagon. Nagon oplajati svojo vrednost, ustvarjati presežno vrednost, usrkavati svojim konstantnim delom, produkcijskimi sredstvi, čim večjo maso presežnega dela. Niso kapitalisti tisto izvorno jedro, ki bi imelo življenjski nagon oplajati svojo vrednost. To jedro je kapital. Kapitalisti so samo njegova človeška inkarnacija. Samo predstavniki, ki ta nagon usvojijo, ga internalizirajo. Zdaj, če se ne želimo odreči kapitalističnemu produkcijskemu načinu, lahko krizo zares konča in s tem vzpostavi podlago za organsko gospodarsko rast, zgolj masovno uničenje obstoječe kapitalske vrednosti. Na ta način se je končala velika depresija iz prejšnjega stoletja. In vemo, kako točno se je manifestiralo to uničenje obstoječe kapitalske vrednosti. S prestrukturacijo gospodarstva v vojne ekonomije, z restrikcijo potrošnje in nalaganjem dohodkov v vojne obveznice ter z materialnimi učinki svetovne vojne. Samo kaj podobnega, kar bi rezultiralo v množičnih bankrotih in odpuščanjih, propadih nekonkurenčnih kapitalov, odpisih dolgov in podobno, bi zares obrnilo trend profitne mere navzgor in s tem vzpostavilo temelje za potencialno vrnitev obdobja gospodarskega razcveta, v katerem silovit delovski boj, v katerem silovit delovski boj mora biti, lahko izgotovi takšno socialno državo, kot jo je pred pol stoletja že izboril. Temu scenariju, do katerega bi lahko prišlo samo v najboljšem primeru, bi seveda slej ali prej spet sledila resna ekonomska kriza, kot je na primer trenutna ali pa obdobje relativne stagnacije, ko smo bili priča od 70-ih let prejšnjega stoletja naprej. In da zaključim, Marxov komentar se mi zdi tukaj iz drugega zvezka kapitala, se mi zdi zelo na mestu in to je tisto, kar socialdemokracija spregleda. Kaže torej, da vsebuje kapitalistična produkcija pogoje, ki so neodvisni od dobre ali zle volje, ki dopuščajo relativno blaginjo delovskega razreda samo začasno in sicer vedno le kot znamilko krize. To. Hvala lepa. Zahvaljujem se Iskri za povabilo k tej okrogli mizi. Sočegatija, pobore. Ekocentrično. Zato, ker tiste formacije, ki se ukvarjajo s konkretnim političnim delom, potrebujejo tudi teorijo. In v času, ko je teorija pod udarom, ko jo sistematično preganjajo ustanove, kakršne univerze, ki jih ljudstvo plačuje za to, da bi teorijo gojile, je to zelo dragocen donesek. Jaz nisem natančno vedel, kaj boste moja kolega danes govorila in sem si zadal obrambo tele teze. Socializem ni edina alternativa, je pa najbolj realistična alternativa ta trenutek. No in to, da ni edina alternativa, sem pokazala kolega, da namreč obstajajo socialdemokratske alternative, se pravi obnova Keynesovske kapitalistične socialne države, ali pa razne utopične vizije. Pokazala sta tudi, v čem so šibke točke teh alternativnih vizij, tako da meni preostane, da samo še da pokažem, v čem so močne točke socialistične alternative. To mi ne bo uspelo, bom pa poskusil uvod v to narediti. Kolega Ane je že opozoril na analogije sedanjega položaja in
položaja okoli prve svetovne vojne. In ta analogija je tudi objektivno zgodovinsko tukaj. Prva svetovna vojna je mejnik med dvema akumulacijskima ciklova, takrat se konča britanski in se začne ameriška hegemonija. Danes smo ob koncu ameriške hegemonije in ob začetku mogoče nove kapitalistične ekonomije ali pa končne krize kapitalizma kot produkcijskega načina in svetovnega sistema. Je še ena analogija, namreč, da Leninova teza, kot veste, je bila, da bo kapitalistična veriga počela na najšibkejšem členu. In danes se spet kaže, da je periferija najšibkejši člen sedanjega kapitalizma. Periferija, evropske periferije, se pravi, evropska periferija, se pravi sredozemska Evropa, če smo preprosti. Ne? In tukaj pa še ena analogija s francosko revolucijo. Ne? Francoska revolucija je izbruhnila v času, ko je Francija začela zgubljati boj z Britanijo za svetovno prevlado in po Napoleonu je bilo tudi dokončno jasno, da ne more Francija doseči. Ta situacija je danes tukaj pri nas precej analogna. Je pa še ena manj prijetna analogija, na katero opozarja neocentrih. Namreč, da dežele, ki so periferija, pol periferije, težijo k fašizmu. Oziroma, ker bi specifični različici perifernega fašizma, ki so ga poznale, tako rekoč vse balkanske in srednjeevropske države, od baljskih dežel do Grčije, pred drugo svetovno vojno. In simptome te usmeritve vidimo danes, recimo v Grčiji izrazito, na Mađarskem v neki državni različici, ampak vezane tudi, ne? In v Bolgariji, v Romuniji tudi. Ne? Skratka, analogije so, zdaj treba pogledati, kaj je specifika te naše sedanje situacije. Specifika, ena še skupna analogna zadeva je pa skupna kapitalizmu z merom in posod. Namreč, da se države kot regulacijski inštrumenti, regulacijski mehanizmi kapitalističnega načina bojujejo, da bi pritegnile in obdržale mobilni kapital. No in specifika naše situacije, ena izmed specifik je, da kapital še nikoli ni bil tako mobilen, kot je danes. Da so se države odrekle orodjem, s katerim so lahko v preteklosti pritegnile in obdržale kapital. Kapital, odrekle so se v Evropi narodnemu gospodarstvu, se pravi večjemu delu regulacije. Odrekle so se kontroli emisijskih bank, centralne evropske banke ali pa nacionalnih bank. In na drugi strani si je kapital prisvojil ali ustvaril svoje lastne regulacijske mehanizme, ki so bistveno bolj brutalni kot surovi, kot državni, ki so tako ali drugače še pod neke vrste nadzorom prebivalstva, ki živi v tej državi. Ne? Država mora paziti, da se jim ljudstvo ne upre, medtem ko mednarodni monetarni sklad se ga nikjer ni. Ne? Ne morete jurišati na zimski dvorec mednarodnega sklada. Ne? Ustvaril si je bonitetne agencije, se pravi ideološke aparate, ki delujejo na način samo uresničujoče se prerokbe, napovedi, kar je, veste, to je neverjetno. Ne? Samo uresničujoče se napovedi je tak štandardni sociološki šolski štikelc za izpite. Čas sociologija postaja tudi bolj zabavna, ne, tako mu reča. Ne. Zdaj pa to deluje, zdaj izcenjuje cele države, cele ljudstva. Ne. Nekaj tipov, ki delujejo seveda z pomočjo lokalnih kolaborantov. To ne smete nikoli pozabiti. Ne. Tista poročila OECD-ja pa Moody's pa to naprej prihajajo od tukaj. Ne. In kapital se je prisvojil emisijske banke s frazo, banke ne smejo biti pod političnim nadzorom,
In pazite, tukaj je treba biti pozoren na cinizem te ideologije. Ta cinizem predpostavlja, da države niso drugega kot klientelistična mreža, ki kot lastnice pošiljajo v uprave in nadzorne svete podjetij ljudi, ki samo kradejo, ki ne skrbijo za delovanje korporacij in ki bi banke samo v korist ovskih skupin, ne pa kapitalističnega razreda v celoti uporabljali. Za frazo država je slep lastnik, država ne sme nadzorovati centralne banke, se skriva ta cinična teorija države, ki pa je žal resnična, vsaj danes in tukaj pri nas, o tem bom še govoril. Ne? Specifičnost naše situacije je tudi, da smo se vključili v euroatlantski bazen, prvič na način periferije in drugič smo se vključili v center, ki izgublja svojo osrednjo pozicijo. Skratka, mi smo se vključili v fazo B z vstopom v NATO, z vstopom v Evropsko unijo, smo se vključili v padajoči ciklus neke svetovne hegemonije, medtem ko se začenja nov ciklus, lahko, ni nujno, ne, pa nekje v Aziji, v Indiji, na Kitajskem, mogoče v Braziliji. Ne. Skratka, v tej situaciji, ko pada profitabilnost kapitala, seveda kapitalistični razred na najrazličnejše načine skuša ohraniti to profitabilnost kapitala na tem področju, ker ga bo samo s tem zadržal. Ne? In potem pride do zmanjševanja mest, do napada na socialno državo, ki je seveda stališča kapitalistične ekonomije zmerom strošek. Ne? Ampak kaj gre za več? Treba jo spremeniti v profitabilno dejavnost, kar seveda se s privatizacijo zavarovalnic, penzijskih skladov, zdravstva res tudi dogaja. V tej situaciji je še posebej značilno to, da delovanje v posamezni državi ni zelo učinkovito. Ne? Ker je prvič delovanje kapitala sistemsko in drugič, ker je za nas geostrateško specifično, namreč mi so ujeti zdaj v past enega področja, ki izgublja dominacijo, ki je v krizi, ki je v pospešeni krizi. Kar pa spet opozarja na možnost, ki jo ima Evropska unija. Namreč Evropska unija je vendarle eden najpomembnejših geostrateških igralcev, agentov, nekaj faktorjev, ne? In če bi delovala proti kapitalistično, se pravi socialistično, bi Evropska unija lahko marsikaj dosegla, ne? Zato ker je za dost močna. Vendar deluje ravno nasprotno, deluje na način obrambe kapitalističnega sistema v euroatlantskem področju in ponavlja napake, ki jih večinoma naredijo dežele oziroma središča, ki izgubljajo gospodstvo. Evropska unija, na primer, povečuje eksploatacijo in represijo navznoter, navzven pa vodi liberalno politiko, se pravi svobodno gibanje kapitala in dobrin. Podobno kot je Velika Britanija vodila politiko svobodne trgovine, čeprav bi jo po sedanjih nazajskih ocenah morala opustiti že leta 1905 ali tam nekje. Oni se pa vlekli do 1930. Ne? Po drugi strani, če ste opazili, se evropska zunanja politika militarizira. Ne? Zmerom bolj smo veseli in gremo skupaj z Američani v razne avanture. Ne? Bistveno bolj kot še pred 10 leti. Ne? Kaj je spet en klasična poteza in klasična napaka dekadentnih centrov, naprimer Španije. Ne? Pa Španija v 16. in 17. stoletju je bojevala vojne po celi Evropi, po Italiji, po Nizozemskem in vse zgubila. Ne? Ne? In iz tega je šla holandska hegemonija. Ne? In to isto dela Evropa, dela ta Evropa in Amerika. Zdaj je simptomatično, je pa izjemno nevarno, ker je seveda vnetijo vojne po celem svetu.
No in še ena značilnost dekadentnega kapitalizma, da zmerno bolj nastopa v interesu individualnih kapitalov in ne več kapitala kot celote. Mene osebno je sicer vse, ne? Ne vem, kaj je slabš, ne? Ampak je pa simptom, da niso več sposobni formulirati interesa kapitalističnega razreda v celoti in naivno, diletansko, branilo, to so direktive Evropske unije, ne? Ki lahko prečitate, komu koristijo, tako dobesedno, ne pa kapitalu, kot gesamt kapitalu, ne? Se pravi globalnemu kapitalu v celoti. In to je simptom, da veriga poka. Ne? Zdaj, kaj v tej situaciji je možno narediti? Eno bi bilo seveda spremeniti politiko Evropske unije. Spremeniti samo konstrukcijo Evropske unije, tipa fiskalno pravilo, Maastrichtski merila in podobno. Ne? In narediti Evropsko unijo za globalnega dejavnika socialistične politike. Ne? Zdaj, to ni zelo verjetno. Ne? To ni zelo verjetno. Ampak vse je treba tudi to teoretsko možnost spremeniti. Namreč zakaj? Zakaj je to možnost vse? Ker je Evropska unija ta trenutek še zmerom konfederacija vlad. Evropska unija je način, kako vlade pobegne ljudskemu nadzoru v svojih državah. Ne? Evropska unija v resnici ne sprejme ničesar, česar ne sprejme tako imenovani Evropski svet, ki je sestavljen iz ministrov z področja, o katerem se razpravlja. Ne? Ali pa v paradnih trenutkih iz predsednika. Vse to je odtegnjeno ne samo kontroli ljudstev Evrope, ne, ampak tudi kontroli parlamentov. Če bi se slučajno zgodilo, da bi socialistična, ne socialdemokratska, socialistična politika zmagala v zadostnem številu evropskih držav, bi socialistična politika Evrope bila realna možnost. To se doslej ni zgodilo. Največ, kar se je zgodilo, je, da so socialdemokrati prišli na oblast in so nadaljevali pač s politiko desnice in obratno. Ne? Kaj torej narediti tukaj in zdaj? Najprej se moram vprašati o razredni naravi tukajšnje države in tukajšnje oblasti. Moja teza je, da je sedanja slovenska politika zastopnica kompradorske buržoazije. Da slovenska nacionalna buržoazija nikoli ni bila sposobna ustvariti politične platforme in programa, ki bomo rekli nacionalni program. In to nikoli, pazite, ne po prvi svetovni, to bi Leo Cedrik moral biti tukaj za to, ne? Ne konc 19. stoletja, ne po prvi svetovni vojni, med drugo svetovno vojno so kolaborirali, ne? V času potem so razbili socialistično federacijo in takoj tekli v NATO in v Evropsko unijo, ne da bi imeli platformo. Kar pomeni, da nacionalna buržoazija tukaj očitno ne deluje. Kar politično pomeni, da strategija ljudske fronte oziroma združene fronte ne pride v poštev, ker ni partnerja, s katerim bi lahko sklenili antiimperialistično fronto, kot naprimer kitajski komunisti ali pa komunisti v številnih antikolonialnih bojih. Ne? Tukaj ni nacionalne buržoazije, ki bi se zauzemala za interese tega prebivalstva, kot jih lahko interpretira lokalni kapital. Ne? Je samo kompradorska buržoazija, ki spreminja to državo v neko zoprno, kruto in popadljivo zver. Ne? Ne? Foucault je rekel, država ni Le Monstre Froid, ne? Ampak bojim se, ne, ni ta hladna zver, ne? Bojim se pa, da kompradorska država lahko postane to. Ampak, treba imeti pozor, kaj je fiskalno pravilo, kaj je omejitev referendumske pravice. To so defenzivni ukrepi. To pomeni, da meščanska demokracija ogroža vladavino meščanstva. Buržoazna parlamentarna demokracija je preveč demokratična za tukajšnjo vladavino kompradorske buržoazije. Ne bom vas strašil z Južno Ameriko, ki je klasično področje kompradorskih buržoazij in vojaških hund. Ampak fiskalno pravilo in
Omejitve referenduma so evidentno defenzivni ukrepi, ki varujejo politično kasto, se pravi razred, ki ga predstavlja pred ljudsko iniciativo, zelo, zelo omejeni obliki referenduma ali pa socialnih zahtev, ki jih postalo pravilo onemogoča. Ne? Nadalje, če pa ni možna združena fronta med buržoazijo in delovnimi množicami, je pa seveda na dnevnem redu ljudska fronta, delovska fronta, skratka fronta delovnih ljudi. To danes ni banalna ugotovitev in trivialna ugotovitev, ker je eden izmed načinov vladavine kapitala razbitje delavskega razreda na tisoč najrazličnejših aranžmajev, skratka to, kar Sergio Bologna včas pokaže. Ne? Pokaže prizore z neke tovarne, kjer delavci delajo po delavke skupaj, ne? Na neki mašini, pa prav veste, vsak od teh je v drugačnem statusu. Ne? In nek delavski inšpektor v Sloveniji je rekel, sem bil v tovarni, kjer so za stroje delali sami direktori, samostojni podjetniki. Ne? Ne? In skratki, ne, pa se, ker direktor ni treba plačati, on je partner, ne? Za njega ni treba plačati prispevno. Nasprotno ga pa lahko izsiljujete, ker je formalno partner, tako da je ekvivalentna menjava prišla zdaj na predvsem višjo raven. Ne? Ne, ker Marx je še postavljal malo brodniško, delal smo kapitalist, malo se delal se res podjetnik samega sebe, ne? Je končno delovna sila res postala blago v tem modernem kapitalističnem smislu. No in skratka, lejte, družbena sestava delovne sile je taka, da onemogoča razredno konstituiranje delovskega razreda oziroma delovnih množic. To je slabo sedanje stanje. Na drugi strani, je evidentno, da je nadajoči razred zgubil hegemonijo. Zgubil je intelektualne hegemonije nikoli imel. Ne? In antiintelektualizem, ki je konstanta samostojne Slovenije, je znak, da intelektualne hegemonije že od začetka ni bilo. Ne? A veste, intelektualne diskurzi so bili izključeni iz javnega govora že leta 1989. Če ne mogoče še malo prej. Ne? In nadalje, ne, moralna hegemonija je seveda obstajala, ljudje zaupajo. Ne? Zlasti danes, ko politika deluje z estradnimi postopki. Ne? Moralno hegemonijo je izgubil z obstajami. Obstaje so zelo veliko moralizirane. Ne? To je zelo ambivalentni dvoumen diskurs. Ne? Na en strani so prišli ti dušebrižniki, ko so rekli, treba je kar posle ljudi dati v vlado, pa tako naprej. Ne? Po drugi strani so pa ljudje moralizirali, ker so bili šokirani nad svojim lastnim odkritjem, ne? Da je res, da ta država ne služi občemu interesu, da je res, da je to plenilska država, ki služi neki vladajoči skupini. Ne? Ljudje so bili šokirani in so začeli moralizirati, jasno. Ne? No in skratka, hegemonija se je spremenila v dominacijo, kar je po en strani teoretsko zelo dobra novica, ne, ker dominacija ne traja dolgo, po drugi strani pa seveda ni dobra novica, ker ne, pender, ki že čaka, ne, to je dominacija v nasprotju z elegantnimi mehanizmi, kot so televizija, volilne kampanje in tako naprej. Ne, ne. In, lejte, tisti, ki se bo šel danes levo socialistično politiko, bo moral predvsem braniti ljudstvo pred državo. Kar pomeni, organizirati, samo organizirati se je treba in braniti pred to državo. Ne mislim na način tega, da pač treniramo kung-fu pa tako naprej. Ampak, da obranimo mehanizme solidarnosti, ki jih je kresijanska država etatizirala, socialistična, zgodovinska, realno socialistična tudi, ne? In ki so zato lahki plen te iste države, ki se spremeni svojo razredno naravo. Ne? Treba je organizirati na nek način obrambo teh solidarnostnih mehanizmov, tako da se jih odtrga od države, na način zadružništva, ne vem, samo upravnih interesnih skupnosti, kar je Kardelj se zmislil, ni bila tako slaba ideja. Ne? Ena je obramba ljudstva pred državo, samo obramba pred državo in obramba pridobitev, s tem, da se jih reartikulira, da se jih deetatizira, koliko sploh še obstajajo. In drugič,
splošna strateška usmeritev, socializem v eni deželi ni mogoč. Kar pomeni, da je treba, jasno, ne, proletarski internacionalizem obuditi. Ampak, ne, to se ne bo zgodilo na državni ravni. Države danes delujejo kot razbijači, kot tisti, ki ščuvajo eno ljudstvo proti drugemu. Ne, poglejte, pred našimi očmi, ne, se sadistično izživlja evropski kapital nad ljudstvom Grčije. Ne. Ne, mi včasih na krokodilja sve zakotočimo, ampak realne solidarnosti ni, zato ker je to v drugi državi. Ne. Skratka, začeti je treba vzpostavljati solidarnostne internacionalne mehanizme, združevati ljudstva na nedržavni ravni. Ne. In bi rekel takole, zaključujem gramšijansko, treba je ustvarjati kontra civilno družbo. Civilna družba je citadela kapitalističnega gospodstva, kot pravi Gramsci. Ne. Država je za Gramsci sam prva frontna linija, zadnji se pa pravi citadele, ne. Ne. Korporacije, medijski koncerni, naprej. Treba je ustvarjati kontra znotraj nedržavne sfere, ne. Kontra konstrukcije. In to vi že delate. Ne. Hvala, profesor Močnik. Zdaj bomo odprli prostor za diskusijo, se zdaj vprašanja, komentarje. In morda za začetek, če ima kdo od govorcev vprašanje, ki se vnašamo v družbe. Če ne, potem glas publiki. Ok, bom začel ga z enim vprašanjem. Kaj, mislim, da bo to za tebe. In sicer, lepo si na primeru te vojne pokazal različne pozicije, ki lahko zavzemajo neke nekdanje leve formacije. Naprimer, ali se gre v vojno, ali se gre za neki socialni pacifizem, ali pa se kot Lenin postavi odločno naproti vojni, oziroma za neko drugo vojno državljansko. Ne. Zdaj pa me zanima, ali bi se dalo povezati različne pozicije, ki nastavlja tudi zvotre delovske gibanja, z mogoče različnimi frakcijami buržoazije, ki stojijo za temi, oziroma ki lahko stojijo za različnimi temi frakcijami. Naprimer, industrijski kapital je gotovo bil za vojno, medtem ko lahka industrija bi verjetno zavzela bolj neki socialno-pacifistični. Ja, tudi ne vem, če bom znal, kaj še dobro odgovor dati, to bi bom malo razmislil, malo poštudirati, ampak splošno občutek, ki sem ga dugo ob pripravi tega referata, predvsem sem se uprl na to že navedeno delo od Britovška, ki ga zelo toplo priporočam vsem, revolucionarni deni preobrat med prvo svetovno vojno. Knjiga je zelo fina, čisto v tem smislu, ga res pokaže, kako mukotrpno organizacijsko politično delo je bilo potrebno za to obnovo. Ampak da ne bo to izvajal. Zdi se mi, da kapitalistični razred kot tak, tle v resnici ni bil pretirano razcepljen. Se strinjam s profesorem Močnikom absolutno, da v tej krizi niti svojih gezant interesov ni več sposoben zagovarjati, ampak da bi pa tle računal na njihovo notranjo razcepljenost, tle se mi pa vendarle zdi, da tega, to vrstne razklanosti pa vendarle ni na delu. No. Tako da bi se tudi referiral na to, kar je profesor Močnik rekel, ja, absolutno, graditi eno kontrafronto, mislim, da tle sem jaz zelo optimist, tle se mi zdi zelo dobrodošlo, vse to, kar se v zadnjih letih dogaja, ker se mi zdi, da se in ideološko in čist neko praktično politično odčaranje dogaja pred našimi očmi. Skratka, mega socialistična alternativa je prvič lahko sploh izgovorjena, hkrati pa da to pač ni zdaj neka prazna parola, neko frazarjenje, tjel en dan je lahko pač to neka čist resna, strukturirana politika, v kateri se pač skupaj pogovarjamo, jo skupaj razvijamo naprej. In ja, seveda, tle je potreben ta ideološki boj, hkrati pa potreben čist ta konkreten organizacijski boj. Lahko rečemo mogoče tudi ne samo hegemonija nad obstoječo civilno družbo, ampak mogoče tudi
Hkrati bi jaz rekel, usporedno s tem pa tudi napad na obstoječo državo. Ne? Tudi tega jaz ne bi pustil v razredu kapitalistov, ker vendar je pač to neka močna forma, najmočnejša politična forma znotraj obstoječega sveta, ki jo je pač tudi potrebno napadati. In, tle se mi zdi, da v bistvu, šele če bomo to dvojno speljali in boj znotraj civilne družbe in boj na državni ravni, da bo to lahko neka fronta, ki bo dejansko zmagovita. Ne? Skratka, ni nobenega kotička, ki bi jim ga pustili v tem smislu. Ne? Jaz imam en komentar, ki je reče lahko. Glejte, v takih kriznih trenutkih se povečuje na ključnost dogajanja. In vloga osebnosti v zgodovini ali pa raznih politik se povečuje, ker sistem ni več stabilen. In v Sloveniji imamo zelo dober primer, kako na ključe lahko odločajo o velikih stvarih. Imeli smo dve močni farmacevtski firmi, Lek pa Krka. Ne? In odločitev vodilnih teh podjetij sta bili različni. Ne? Lek se je prodal v Novartisu in zato je v Ljubljani Lek zdaj bolj ali manj samo še trgovinska izpostava Novartisa. Medtem, ko je Krka delokalizirala, šla je v Rusijo in tam izdeluje generična zdravila, ki jih Evropske unije ne bi mogla, ali bi težli, ne? In je najbolj profitabilna slovenska firma. Ne? Jaz tu dajem primer, da na ključja, kakšni ljudje so bili v vodstvu, lahko odločajo o resnih, velikih korporacijah. Novartis si kupil Lek, zato ker je potreboval njegov trg. Ne? Vzhodnoevropski, jugoslovanski. Krka se odločila drugače, ni uspela, Lek je propadel. Ni bilo nobene zakonitosti, so bila pa na ključek razsvetljenosti ali pa pokvarjenosti ljudi, ki so ti dve firmi vodili v tistem trenutku. Smo imeli vprašanje. V bistvu bom povedal eno dobro novico za možnost internacionalizacije. Jaz sem Zlatko Herenčič, sindikatske ljubljanske regije, se pravi sindikalist po duši in po profesiji. Nemški sindikat IG Metall, to je največji kovinarski sindikat v Nemčiji, se je odločno postavil po robu svojim dolgoletnim zaveznikom. To je novica, ki je dost sveža. To je uradna novica njihove tiskovne predstavnice. Prejšnji petek smo imeli skupno srečanje, gospa Urli, ki je to povedala, mlajša gospodična pravzaprav. In so ostro obsodili agendo 2000 in tudi socialdemokracijo v celoti postavili na stranski tir. In nemški sindikati pravijo, da je agenda 2000 in socialdemokrati so grobavi socialne države. Jasno, projekt Malo delo poznate, ki je itak mini jobs, ki so uničili žensko delovno silo v Nemčiji, pa še kaj. Kar se tiče pa Leka in Novartisa, bi pa tako povedal, ne, propagandni stroj okoli Musomelija in tako zvana Metina lista, mogoče kdo na Twitterju zasledil, zelo ostro napadata poskus mene in kolegice iz sindikatov, ekonomistke, izvršne sekretarke, ki sva skritizirala politiko, dejansko Metod Dragonja je nekoč kot gospodarski minister povzročil prodajo Novartisu. In ta tako zvana demokratična Metina lista napada vsak poskus kriminalizacije takih ravnanj. To se pravi, na isti način, kot ste vi prej rekel, država je slab gospodar, dajmo vse prodati, zato ker država nas ne nadzoruje. Seveda želimo pa šibko državo, ki ne zmore nadzorovati. V Sloveniji imamo 41 delovnih inšpektorjev. Sem to. Za nekaj 10 000 delodajalcev, tako da veste, zakaj je slabo. Država je slab gospodar. Gospod Brezovar, dokler je bil še mal, bi rekel, človek, ki je znal tudi z repom zamahnuti okoli sebe, pa kakšnega delodajalca po prstih, je imel ostro prepoved za poslovanje inšpektorjev. Že 8 let nazaj, ko smo ga prvi srečali. Hvala. Mogoče eno, sam za komentar. Mislim, prosil bi govorce za komentar, namreč, da bi se vzpostavila neka konfrontacija, jasna, v
teh antagonističnih, skratka v kapitalističnem in delavskem razredu, ne, mora obstajati. Skratka, predpogoj tega je, da se delavski razred samo zave. In kakšna je v primerjavi 100 let nazaj, ne, takrat je bila ta distinkcija jasna. Ne, danes je po ne vem koliko desetletjih različnih ideoloških izpiranj, ne, tako kot ste omenili, ne, ni jasno več, a je delavc, delavc ali direktor. V primeru SP-ja, kjer je v bistvu prekerni delavc, formalno je pa direktor. Ne, ampak ok, to samo kot primer. Različne oblike imamo tega. In zdaj, kako delavski razred, mislim, kakšna je primerjava, recimo 100 leti nazaj, kakšne možnosti so, da bi se delavski razred jasno formiral v znamenom konfrontacije vladajočemu razredu. Ker če ni formiran, pač ta boj ni možen. Ja, to je tisto, kar mene najbolj skrbi, oziroma kar se mi zdi tako žalostno danes. Pač, le v redu, kapitalizem, različne forme kapitalizma, vse so še vedno kapitalizem, Marx ni pisal kapitalizmu viktorijanske Britanije, ampak nasploh, v redu, vsi vemo, da gre za abstraktno logiko kapitala, ako moramo pa priznati, da vse en različne forme kapitalizma pač porajajo različne materialne okoliščine in ni si težko predstavljati, zakaj v današnjem tipu kapitalizma oziroma v kapitalizmu, ki traja nekje od 30-ih let prejšnjega stoletja naprej, z razvojem kulturne industrije, pa množične potrošnje, pa družbe spektakla, zakaj je tako težji doseči to, če se vulgarno izrazim, zavest, razredno, kakor v času, ko je pač 80% delavcev delal v, ne vem, tovarnah, bombaža, pa rudnikih, pa ko so 8-letni otroci 16 ur na dan pač garali in umerali, zato ker se jim je bombaž zatikal v pljučih, pa take, ne. Je tukaj je ali neka razlika in meni se ne zdi zelo čuden, da se je naprimer v Grčiji zgodil v Siriji zato, kar se je, torej da je pač tako močna parlamentarna stranka kot je, ne pa naprimer kje drugje, v Sloveniji. Če ste gledali, kaj zlata Zora tam dela, mislim to, da delijo hrano, ampak da delijo samo specifičnim ljudem in podobne stvari. Tukaj, kakor sicer oni razdvajajo, rečemo, delovski razred, zaradi tega, kakor spodbujajo, lejte, pač migranti so tisti, ki so krivi za vaše, za vaš položaj, pa vsem so zadeve tako groteskne, da ljudje na malo drugačen način gledajo na te stvari kot v Sloveniji, kjer, kot smo videli na vstajah, kdo je bil pač? Bili so študenti, bili so starejši ljudje, ki so sploh lahko prišli na te proteste. Nobenih modrovratniških delavcev ni bilo, manj je bilo, recimo, teh prevladujočega deleža belovratniških in podobno. Pač te stvari, ki jih tukaj zagovarjamo oziroma o katerih smo govorili, zagovarjajo ljudje, ki so mogoče do tega prišli prek teorije. Tisti ljudje, ki pa to vsak dan v praksi živijo, pa mogoče ne vidijo tega, ne zato, ker bi bili neumni, jaz bi rekel jih obratno, veliko bolj pametni so od nas, ampak ker obstajajo te prepreke, kot so, pač ne vem, ob 8 zvečer, zvezde pleše, Slovenija ima talenti in podobne stvari, je nekako logično, zakaj ljudje, ko so zgarani od dela, pridejo domov in jim ni še iti na ulice se boriti za to, pač, kar smo mi tukaj probali počrtati. Tako da, če kaj, se meni zdi danes najbolj problematično ravno to, da mi tukaj borimo nek delovski boj brez delavcev in da je težko vsaj še nekaj časa, da bi se to spremenilo. Ja, jaz sem tle vendar le bolj optimističen. zdi se mi pa to, no, vse to, kar je Tibor zdaj opozoril, seveda drži. Ampak, če so bili tovrstni protesti, ki smo jim zdaj v zadnjih mesecih priča, res kadrovska zasedba je bila bolj srednji razred, javni sektor, študentje, to mislim, da lahko čisto čez palec ocenimo, pa najbrž drži. Ampak, zdaj po mojem, zakaj delovskega razreda še ni bilo na cestah, ja, gre zihar za čisto neko materialno, krati pa duševno prisilo, ki je znotraj tovrstnih poklicov še toliko močnejša. Hkrati pa čisto za neke eksistenčne probleme, koje najbrž v človeku že naostajajo.
težko pridati in težko namenati ta denar, recimo za pravošče, če konkretno govorimo. Ampak s tem, ki se bo situacija še zaostrovala, bodo po mojem prišli tudi na vrsto te protesti, ne bom zdaj špekuliral kdaj, ampak si bo potrditi, da se temu bližamo in da to bo pač pa še veliko bolj eksplozivno, zato ker ljudje, ki smo bili na ulicah, vendarle nimamo še popolnoma vsega za zgubiti, ko bodo pa delavci v tem smislu res prišli na ulice, pa res ne bodo imeli več ničesar za zgubiti, razen svojih verig, če na Mark se referiramo. Bolj pozitivnem duhu. Zdi se mi, da pač tle je potrebno obnavljati te organizacijske forme kot fronto. Ne zdaj samo politične, ampak tudi kulturne, športne, če hočete, skratka kontra družbo delati, znotraj katere se bomo lahko vsi te ljudje srečevali, spoznavali, pač gradili neko skupno fronto proti temu, kar pač kulturna industrija zadnja desetletja že itak uspešno počne. Skratka, jaz tle pač prisegam čisto na to, da se pač te organizacijske forme začnejo vzpostavljati, znotraj katerih bomo lahko sploh začeli neko skupno osebino in politiko delati. Zato, ker to so pač resni, zahtevni projekti, dolgoročni projekti, ki pač ne bodo mogli biti uresničeni čez noč, zato pač morajo imeti ene močne institucije, znotraj katerih se bodo lahko uresničevali. Tako si jaz to predstavljam. Jaz bi najprej citiral nemško ideologijo, zavest je praktična zavest, zavest prakse, kar pomeni, da se proletarska zavest formira skozi proletarsko revolucionarno prakso. To je obči odgovor. Konkreten je pa tale. Priporočam vam knjigo Erika Wolfa Kmečke vojne 20. stoletja. Kmečke vojne 20. stoletja so namreč socialistične revolucije 20. stoletja. In on je z neortodoksnim pogledom, ne, pokazal prvič, da so bile socialistične revolucije v 20. stoletju kmečke, pomislimo na mehiško, kubansko, alžirsko, kitajsko, vietnamsko, te on obravnava, pomislimo na jugoslovansko ravno. Drugič pa govori o tem, da je do revolucije prišlo na področjih, kjer je na politični ravni prišlo do združitve dveh eksplozivnih elementov. Sama organizacija kmečkih množic, ki se je navadno začela na religiozni in pa hiliastični, ne, apokaliptični podlagi v tem okviru in inteligence. In potem opozori, da beseda inteligenca ne obstaja v jezikih centra kapitalizma, jo uvažajo in piše inteligencija, ne, iz ruščine, in da je to družbeni sloj, ki je značil za periferne področja. To so ljudje, ki so študirali v centru, ki so kot istok šli v Bizanc po modrost, ne, potem so prišli pa nazaj in so zakupali revolucijo s večjimi množicami. In je Wolf upozoril zlobno tudi na razliko med intelektualci in inteligenco. Intelektualci so pa tisti, ki na zahodu danes, v centru sistema, ki so uradniki ideoloških aparatov države. In meni je bilo všeč to brat, ker Wolf to piše prijazno, prijetno, pogovori hude stvari, ne, kljub temu. To je proces, ki se danes dogaja tukaj v ideoloških aparatih države na univerzi. Inteligenco izganjajo in kreirajo intelektualce, se pravi individualne frike v službi kapitalistične države. Ta hip se tukaj to dogaja, ne? Ker gre za obračun za dediščino socializma, pasi, ki je globoka, ki ni tak delegatski sistem, pa te epifenomeni, ampak ki je globoka. Način družbenega angažiranja ljudi, ki jim je bilo dano, da so si pridobili intelektualna orodja, mišljenjska orodja, ki jih lahko uporabljajo na razne načine. In zdaj gre za rekrutacijo teh ljudi, te družbene skupine v službo kapitala. In torej tukaj ta hip poteka ta boj. In zato je pa zasedba za me tako pomembna, ker je pokazala, ker je razgalila, kaj se dogaja tukaj. Veste, kdo je prišel na zasedbo?
to so bila inteligenca, to je splošen, to je kolektiv. Ne? Intelektualci so pa se sprašvali, kdaj boste nam dali učilnice, da bomo lahko pošteno delali svoje pošteno delo. Ne? Se pravičujem, da, ampak, a veste, ta zasedba je bila pred nekaj časom, ki je pomembna. Ne? Je treba njeno zgodovinsko poanto obujati. Ne morem biti, no. Žal, jaz bi mogoče priporočil marsikomu od kolegov, da posluša kakšno predavanje dr. Dušana Rutarja, ki dostkrat zelo resno opozarja vse, kar zve, na to, da je kapitalizem fajn. In mi nimamo orodja, propagandnega orodja, da bi pa prepričali ljudi, ki bi nas sledili, da je pa tudi kaj drugega lahko fajn. Moš mogli tem v žepo in so fajn, zakaj bi se boril proti temu in zvečer grem domov in imam, ne vem, fajn Fox TV in še kaj, ne. Mi nimamo enega ostaniškega radija, jaz redno poslušam Radio Študent, ampak večina ga pa sploh ne mara poslušati. In jaz mislim, da je propaganda največja orodja, ki ima kapitalizem, je pa tudi še slučajno nismo niti zagrabili. In to, kar govorite, da delavci ne sledijo nam. Jaz sem sindikalist, v Ljubljanski regiji skušam prepričati navadne delavce. Dolim bi si ta naš zauzemanje, vstajniško gibanje, je bilo zelo malo delavcev, nekaj ljudi iz Litostroja sem dobil, ne vem, da smo pošli tudi na ulice, drugačih pa to ne zanima, mi smo kot neki, ne vem, heretiki mogoče za tiste stare verske boje, ne, tako da ne čutijo, niso del tega projekta, ne, in zdaj ljudje, ki niso vključeni v začetni fazi tega projekta, ne bojo posvojili. Zdaj, kako pa propagando vključiti, da bomo prepričali široke ljudske množice, pa tudi jaz ne vem, ne, nažalost pa tudi mnogi sindikalni voditelji nad mano, jaz sem precej nižji kader, uspešno razdvajajo delovski razred, se pravi, da so javni sektor je kriven za slabe plače, javni sektor je pogromaško obravnavan, na stavki javnega sektorja, ki je bila med Prešernovi v Ljubljani, nas je to zelo malo z rdečim pedigrejem, da tako rečem, ki smo recimo delavstvo, pa čeprav jaz nisem delavc, jaz sem da tudi nameščanski sindikalist v E33, zdaj sem pač profesionalec. Tok, ne, tako da na propagandi delamo bistveno premalo. Zdaj, kako to delati, pa tudi jaz ne znam. Mogoče samo hitro. Ja, sem to samo to poudariti. Se bojim, da ni tako enostavno, kakor da moramo samo uzurpirati propagandne mehanizme in nekako povedati prek diskurza, vnesti v zavest ljudi, da se pač mora opirati, oziroma da je komunizem tista prava pot, ne pa socialna demokracija, na primer, bojim se, ne, da ni tako enostavno. In da naša naloga, če govorim zdaj o neki organizaciji socialistični, ni ta, da hodimo po tovarnah in govorimo delavcem, morate se nam pridružiti, dajte za vaše dobro delamo, ampak da je pač kauzalnost njih obratna. Delavci morajo biti tisti, ki rečejo, da nekaj hoče narediti in se zdaj, zato ker so le delavci in ne morajo se še z organizacijo ukvarjati, da iščejo organizacijske forme, ki so že vzpostavljene in se naslanjajo na njih. Tako da ni na nas, da pridemo do delavcev, ampak je na delavcih, da pridejo do nas. Pač delavci, ne bomo mi preprečevali delavce, da jim je slabo, oni to že dobro vejo. Smejil sem se pa zato, ker sem sin. Se sem zaslutil. Podicija pa Mislim, če ni drugega vprašanja, bi jaz imel eno, ki je mogoče malo izven tega polja, kjerega je zašla ta debata, ampak vendar, glede na to, da je bila naslomin razprave tudi utopični socializem, pa glede na to, da je Tibor si ful fajn povzel, se pravi, ekomarksovo opredelitev utopičnih socialistov, me vseeno zanima, ali bi se kdorkoli odgovorcev strinjal z to naslednjo opredelitvijo. In sicer, če sledimo Marksovemu projektu kritike ideologije, je to v bistvu iskanje zloma neke ideološke občosti, tipa krog buržoaznih, liberalnih svoboščin se sklene z osvoboditvijo delavca od produkcijskih sredstev, kar seveda spremlja eksistenčna odvisnost od umestitev na trg delovne sile, torej prodaje delovne sile. In seveda taka, če je to res Marksov projekt kritike ideologije, je to seveda zelo hegelijanska matrica, ki govori o univerzalnosti, ki se univerzalizira zgolj
tako da proizvede nek element, ki subvertira lastni rod oziroma subvertira logiko roda, v katerem je postavljen, govori torej o tem, da je univerzalnost obča oziroma univerzalnost golkost proizvede kontradiktorni element, ki je konstitutiven za to univerzalnost. Zanima me, ali bi lahko izhajajoč iz tako predelitve marksovskega projekta kritike ideologije rekli, da so utopični socialisti tisti, ki verjamejo še vedno v univerzalno blagovno menjavo, brez tega, da bo vzniknil proletariat kot simptom univerzalizacije blagovne menjave, torej ali bi lahko za utopične socialiste rekli, da so to tisti, ki verjamejo v sicer strukturno nemogočo univerzalnost brez izjeme. Ne, nočem odgovoriti samo zato, ker, oziroma, se zadržujem, zaradi tega, ker se pa strinjam z tem prvim, torej vprašanjem tvojim, apsolutno gre, oziroma bi rekel, da nekako ne spoznajo tega simptoma, ki je ravno delovska opozicija kapitalu, ki oporaja kapital sam. Tako da, mislim, tukaj se bojim, da res, Ne moram drugega čukar, da se strinjam. Ne se, moje vprašanje je bilo, ali to, mislim, glede na opredelitve, ki si jih sam dal, ali se ti zdi to tudi smisleno? Ja, lejte, lahko jaz. Jaz tudi mislim, da je za Marksovim načinem razmišljati ta skena zadnji, ne? Ker Marks je bazična vendar hegelijanec. Vendar je pa tudi res, da to, kar ste vi predstavili, je filozofska reinterpretacija tistega, kar je Marx naredil. Marx je naredil teorijo. Ne? In je saj mislil, da je hegelovsko dialektiko postavil na noge. Ne? To je eno. Drugič, v številni on ne govori o univerzalnem in partikularnem, ampak govori o allgemeine, kar je slovenski obči ali splošni. Kar je manj kot univerzalno. Ne? In to je pa ideološki mehanizem, predstaviti svoj omejeni razredni interes kot občji interes celotne družbe, allgemeine reprezentanc. To je iz mladega Marksa, je točno ta beseda, ne? Ki zveni zelo freudovsko. En drug hegelovski marksist, Lukač, ne? Je isto misel drugačni izrazil, ko je rekel, razred lahko postane vladajoči razred samo, če je sposoben celotno družbo organizirati v skladu s svojimi interesi. Kar kmetje to malo meščani niso, buržuazija pa je. Proletariat pa seveda še to bo, ne? Saj ne poluka, če vam nekaj. Ampak, kaj to pomeni? To pomeni, da mora ta vladajoči razred zagotoviti, da družba funkcionira, kar je čist banalno rečeno, da imajo ljudje vsak dan za jest, pa da je elektrika lava, pa da voda teče, ne? In značilo, ne? Sedanji kapitalizem točno na tej točki že odpoveduje. Ne? Privatizirajte vodo in tekla bo rjava. Ne? Ne? In skratka, jaz bi tako odgovoril. Glejmo naprej, nema proti Hegelu nazaj. Hvala, ja. Celošno vprašanje, komentar? No, mogoče malo bolj preprosto, primerjali s prejšnjim, ampak pa sem v bistvu bo izhajal iz prispevka profesora Močnika. Sicer ena izmed točk, ki čaka gibanje ali pa socialistično alternativo, so bile izmed naštetih, no in bom sam pa, ki se bo potem razvali, je bilo rečeno, obrambo ljudstva pred državo, internacionalno grajenje solidarnosti na nedržavni ravni, potem pa še tudi večkrat je slišal o nujnosti radikalizacije boja. In iz teh, recimo, teh treh točk me zanima, če se na podlagi te točke odpira možnost nekega tesnejšega zavezništva med marksisti in anarhisti. Namreč, ko je bil na bliskem Sloveniji predstavnik Sirize, je kot enega izmed večjih uspehov izpostavljal tudi to, namreč, da je uspel prepričati, torej te predstavnike Sirize, nek del anarhistov, da so se na dan volitev odpravljali na volišča, sicer zamaskirali, da jih slučajno ne bi bilo od kolega v vidu, ampak so šli tja in tudi podprli Siriza na volitev. Me zanima, kako gledate na to, pa mogoče tudi, kako gledate na možnost vzpostavitve tega zavezništva v Sloveniji. Ja,
Kar se zavezništva tiče, imamo ob 8. Sestanek na infošopu. Tema se že konkretno dela, različne socialistične, marksistične, če hočete, skupine, pa anarhistične. Tako da tu bo zdaj drugi sestanek, glede te skupne fronte, vse je še dosti po bojih, ampak mislim, da kar lepo kaže. No? Je pripravljenost na teh straneh, tako da se mi zdi, se zna stvar zelo pozitivno razviti. Kup se bo pa ideološko uspeli pa čas zadevo držati? Ja, tle je po moje čist praktično, treba poudarjati skupne točke, ne pa tistih, ki nas razvadajo. In na ta način je pač mogoče sploh kaj skupaj zgraditi. Ne? Smo pa vsi dovolj časa na sceni, da pač se zavedamo, da so tle tudi razlike seveda. Ampak se pravim, jaz mislim, da neko minimalno izhodišče, če ne drugega, je vredno poskusiti na resno vse kdo drug, če ne take skupine. Ja, to bi bil pa lahko naslednji korak. Lejte, imamo dva tradicionalna bloka, ki sta naša dediščina. Ne? Eden je bolševiško-komunističen, drugi je anarhističen. Glede tega se da veliko povedati. Eno je to, da je levo gibanje uspevalo takrat, kadar mu je uspel frakcijske boje, ki so usoda levi giban produktivno uporabiti za politično imaginacijo in inventivnost. Zakaj so frakcijski boji usoda? Zato, ker ljudje, ki se angažirajo v levi politiki, so emocionalno zelo privrženi temu. In zato prihaja zmerno mnogo konfliktov. Ne? In če te konflikte znamo uporabiti produktivno, in potem se da nekaj novega. Drugo je to, da jaz nisem enega elementa omenil in to je kapilarno delovanje. To je Ane rekel, športna društva, branili kroški, kulturno-umetniška delavska društva, se to tudi iz tradicije poznamo. Ne? In kapilarno deluje anarhisti. In tretje, kar nisem omenil, je vprašanje parlamentarne in neposredne demokracije. Samo upravljeni prakticirajo anarhisti. Skratka, ta tradicija je dragocena in jo treba upoštevati, jo treba vključiti to na način dialoga. Ne? In kakrat je treba, jasno treba tudi državo. Ne? To je stara debata o odsovizmu. A gremo v Duma ali ne gremo v Duma. Ne? Duma je buržoazna institucija, socialistična, ne? Ampak treba jo uporabiti. Ne? Isto parlament je kompradorska institucija, ne? Barozova celo, ne? Ampak jo treba uporabiti. Tako da, apsolutno, ne? Dobro, da ste na ta moment upozorili. Ja, še to, se čisto na kratko. Mislim, da separatizem je pač res zelo velik problem in včasih je čisto upravičen. Pač enih stvari se ne da združati in ene stvari so ontološko drugačne in tukaj pač nimamo kaj. Ampak to se mi zdi tako pomembno, da se v zadnjih 20-ih, 30-ih letih odkar je, če se lahko obregnem tako zelo, verjetno ne bo to najbolj, ampak ok, postmodernizem je ravno to pač problem. No? Mislim, ko feministke pa feministi udrihajo čez marksizem, čež da je redukcionističen in da zvaja spolno neenakost na razred ali jo pa pač kot nek epifenomen odpravlja, mislim, to je tako problematično. Marksizem ni neka, še neka v vrsti, nek člen v tej verigi, kjer vsak nekako ne vidi, pač, da je v verigi, ampak dela svoje. Ne? Marksizem ni neki, kar mi zdaj imamo tukaj pač radi in zato probamo vse skozi to optiko gledati. Ne? Marksizem nas obvešča ravno o tem, da različne forme družbenega življenja, različni materialni načini, kako proizvajamo svet okoli sebe, na drugačen način, na različen način pogojujejo pač vse, kar je družbeno življenje je. In zato nikoli marksizem ne trdi, marksizem res to trdi, ampak marksizem proper nikoli ne trdi, da se lahko rasizem ali pa vprašanje ženske emancipacije in tako dalje, vse identitetne politike zvede na razred. Torej, češ pač razred je treba, mislim, razredno vprašanje najpomembnejše, ono nam je pa v bistvu vsem, ali pa bo avtomatsko odpravljeno, ko bomo v socializmu. Spolna neenakost ne bo avtomatsko odpravljena, ko bomo v socializmu, kje pa, ne? In zato se mi zdi pomembno, da probamo, mislim, sej, to je zdaj zelo tako idealistično, ampak da probamo nekako razumeti, da ko prek marksizma naslavljamo vprašanje spolne neenakosti in vseh ostalih,
ne poskušamo ničesar zreducirati. Ta vprašanja so nereduktibilna, pač vprašanje spolne neenakosti, razredno vprašanje in tako, ampak pogojuje pa jih razredno vprašanje. Torej, spolna neenakost je zelo drugačna, njena manifestativna forma je čist drugačna v kapitalizmu kot v feudalizmu. In kaj jo dela tako drugačno, je ravno to razredno vprašanje, torej je vprašanje konkretnega produkcijskega načina. Tako da, kolikor lahko govorimo o tem, torej, da preprosto te različne frakcije identitetnih politik povežemo skupaj in jih naredimo koherentne, jih nekako zastavimo okoli osi razreda, potem mislim, da ja, pač, dajmo to delati. Drugač pa lahko pride do problemov. Ne iz sektaških pa ideoloških razlogov, češ nisi ta pravi marksist ali pa nisi marksist, zato te naučimo, mislim, meni dol bi si, ja, kdo je marksist pa kdo ni marksist, no? Tako. Če ni po, bi se jaz zahvalil govorcem in tudi publiki, da ste prišli in se vidimo v naslednjem dogodku Sociopatije naslednjega leta. Hvala.